Віду, всім десанавіачі, опруг, домачі, дружина, всі приятелі. Так, де мені було друзі, коли побехят, очевидно, собі в праве місце, на правим часу. Кар за дечі погорських цілів, сам па чи спрут, виду, де печі об добрих заключків на горські ціли. Придем, пішло в обличчя майця, так де сам мало принило в моїй стороні, сам був задоволений. Kakšen pa je bil ta zadnji vzpon pred ciljem na Dolteh? Ja, mene so lovil 15 do cilja, 13. Se nisem obremenal, jaz sem probil čim več prehraniti, ker sem dosti prej potrošil. Užival sem, pa sem malo pregledal, gledal po krajina, krug, se pa nisem obremenal, koliko je strn klanc. Moram pa priznati, da je zadnji kilometr, pa tudi če ga ne bilo. Kakšen bo jutrišnji kronometer oziroma vožnji na čas? Oh, tu pa zdaj težko napovim, ka to medu, če si jutro pač peljal bom na polhno, se zdaj vprašajne, koliko sem danes zgobil. Moramo videti, da sem bil pitur pa pol po behu, pa ni bil veliko po behu, prekračeno sem, da se je bilo trije, vid. In tukaj veliko porabiš energije, tako da se ne obremenujem, zdaj mu živo, čem ta majica jutro pa pač vse kar nese po pa kar je. Kako se sliče? Hvala lepo. Hvala, Jan. Jan, kakšna je teorija za zadnjo etapo? Tam je še nekaj klancov, že matematika. Pa jaz, če bi podpisal, bi rajši rekel ena etapa v treh, kad horska majca. Ne, ne vem, pač to bom čisto vedel. Med etapa, kak bo, zdaj jutr je, najprej jutr, pol. Jutro bom pa razmišljal o nedelj, tako da bomo vedel. Zdaj ne vem, a jutro tudi horski na vrh, tako da nim pojma. Je ta majca lep uspeh oziroma kam bi štev to? Jaz pač se mi zdi, da so še zmeri majca evropska prvaka, pa kakšna druga majca od zmah je bel pomembna. Sem pač je pa tudi vsak kolesar rad dirka pred domačimi gledalci pa tak in še pa sibi, če si v središču pozornosti pa demašena majca, ti si ono nekaj pomeni. Tako da tudi meni tu, pa če je le dirka po Sloveniji, moramo videti, da je ena najmočnejših dirk v Evropi, kar se tiče ekip, gledi na rang 2-1 in pač mi veliko pomeni. Pač, če obdržim, pač bom zelo zadovoljno. No, moram pa zdaj reči, kam bi je točno, ker se mi zdaj še zmeri malo rezultatov, ker se bolj pomembno. Ne boš pa jutor taktiziral, pa hranim oči za ne. Ker sem pobeg zadnje etape, da dobiš še par točk. Mah. Če bo treba, no? No vem, jaz sem mislil, da bi šel jutor kar nese, se ne bo. Pa nade še bude, če se šparam, ne dobro.